Na Gačah se že pripravljajo na novo sezono. V Ivančni Gorici skrbijo za preventivo. Prenova državne ceste od Šmarjete do Šmarjeških Toplic. Lepo pozdravljeni. V podjetju Gače, ki so ga pred minulo zimo ustanovili smučarski zanesenjaki, ki so tudi prevzeli upravljanje Belokranjsko-dolenjskega smučišča Gače, so zadovoljni z minulo smučarsko sezono. Zabeležili so 48 smučarskih dni in več kot 15 tisoč obiskovalcev, je na včerajšnji seji občinskega sveta Semič povedal direktor podjetja Borut Koprivnik. Edina težava je bila v tem, da smo pač dobili smučišče in naprave v zelo slabem stanju, zato smo mogli zelo veliko denarja dati za sanacijo. Ne, od vse tri ratrake smo mogli v bistvu čist poservisirati, popraviti gosence itd. itd. Uspelo jim je poravnati vse obveznosti do dobaviteljev, plačati prvi obrok podjetju Iskra, lastniku smučišča, in zagotoviti denar za plačilo drugega obroka, pravi Koprivnik. Zdaj pa se že pripravljajo na novo smučarsko sezono. Ja, mi delamo v bistvu gor vsak dan. Zdaj je bila, v bistvu smo tri objekte podarili na smučišču samem, tako da v bistvu bo pista še razširjena. Dva drevesa smo tudi podarili na začetku gor. Potem brežine sekamo, serviseramo v bistvu bobne. Vsi teptalci snega so že usposobljeni, žičnice pa pripravljene za tehnični pregled, potreben za pridobitev obratovalnega dovoljenja. Ker so bili uspešni na dveh javnih razpisih, so že naročili tudi 10 novih snežnih topov. Zbirajo pa tudi predračune za sanacijo sedežnice. Upam, da bo v mejah normale predračuni, da bomo lahko pač tudi sedežnico leto sanirali. Letošnje leto verjamem, da bo za podjetje najtežje, sem pa prepričana, da bomo občine se držali tistega dogovora, ki smo ga dali s pismom o nameri, in da bomo ponovno, tako kot smo se zavezali za 5 let, nakupile karte v določenem obsegu in mu omogočile tista zagonska likvidnostna sredstva v začetku sezone, da bo Gače resnično preživele in živele. Pa ne le po zimi. Lastniki podjetja Gače, ki v letu 2020 načrtujejo tudi nočno smuko, že imajo načrte tudi za poletni oziroma celoletni turizem. Absolutno morajo Gače v roku 2-3 let zaživeti, da se bo pač to celo leto. Ker je grozno, je gor, pohodništva je zelo veliko gor, tudi gorskega kolesarstva, imamo bazo 20, imamo debelo jelko, imamo merno goro, mislim, veliko je v teh. Najprej se bodo lotili ureditve gorskih, kolesarskih in pohodnih poti, ki naj bi bile pripravljene že prihodnje leto. Izdelani pa so tudi bolj dolgoročni načrti, pravi Koprivnik. Novomeški mestni svetniki pa so na včerajšnji redni seji med drugim potrdili višjo ceno turistične takse in uvedbo promocijske takse. Obe stopita v veljavo 1. januarja 2019. Letos bo občina po županovih besedah iz naslova turističnih taks zbrala skoraj 100 tisočakov, lani 67 tisoč. Za več kot 500 tisoč pa je bilo projektov posredno ali neposredno povezanih s turizmom. V predlogu odloka o turistični in promocijski taksi mestne občine Novo mesto je bil naveden znesek 2 evra za turistično takso, ki zdaj znaša 1,27 evra na osebo za nočitev. Uvedli naj bi jo že s 1. julijem, a so imeli svetniki pomisleke. Tako povečanje v sredini leta ni primerno, ker je veliko rezervacij in je težko pristopiti do gosta in da je to primerno, da je to s 1. prvim. Turistični ponudniki oziroma najemodajalci se zavedajo, da višjih stroškov turistične takse ne morejo prevaliti na turiste, je dodal Alojz Kobe. Ampak bodo pač oni to krili iz svojih sredstv, ker so obnašali poslovno, ker če so imeli prej rezervacije, ne morejo kar reči, prostite, občina nam je zdaj dvignila davke za dodatnih 10%. To je nesprejemljivo, je bil ogorčen Kobe. Boštjan Grobler pa... Glede na rast prihoda turistov, glede na trend zviševanja cen nastanitev, da ta turistična taksa ne bo imela negativnega učinka na prihodke.
Od 1. januarja 2019 bodo morali nastanitveni ponudniki turistom poleg turistične zaračunati promocijsko takso. Obračunani turistični taksi bodo dodali 25% vrednosti. Skupna višina obeh taks bo tako 2,5 evra na osebo na dan. Promocijska taksa bo izredni dohodek slovenske turistične organizacije. Razumem tudi ponudnike, pa vendar verjamem, da ne bo nihče svojih cen zaradi tega dviga takse zniževal. Smo v nekem trendu, ko se tako cene pri ponudnikih dvigujejo kot število gostov, ki prihajajo v Novo mesto. Torej Novo mesto vstopa na zemljevid turističnih destinacij v Sloveniji. Direktor zavoda Novo mesto Marjan Hribar je ob tem svetnikom postregel z dobro novico. Kandidirali smo na razpis ministrstva za gospodarstvo za področje digitalnega komuniciranja in dosegali 90% sofinanciranje naših aktivnosti. Novo mesto je namreč s Šmarješkimi in Dolenjskimi Toplicami skupna turistična destinacija. Občina bo vložila 37 tisoč evrov v izvedbo tega projekta za dvig prepoznavnosti in konkurenčnosti Dolenjske kot turistične destinacije vrednega 225 tisoč evrov. Razliko bodo torej pridobili z razpisa. V zdravstvenem domu Ivančna Gorica so danes odprli vrata in predstavili preventivne dejavnosti, ki jih izvajajo. Predstavili pa so tudi center za krepitev zdravja, ki so ga s pomočjo občine Ivančna Gorica ustanovili letos. Obiskovalci so se med drugim seznanili z nacionalnimi preventivnimi programi, kot so Dora, Zora in Svit, ter drugimi programi z uporabo defibrilatorja in s temeljnimi postopki uživljanja. Izmerili so si lahko krvni tlak in sladkor ter si ogledali zdravstveni dom. Najmlajši so se poučili o zobni preventivi in preverili gibalne sposobnosti na poligonu. Ker želimo pokazati, kaj vse se dogaja v našem zdravstvenem domu, da ne pridejo v zdravstveni dom samo takrat, kadar so bolni, ampak da se udeležijo delavnic in preventivnih programov tudi takrat, ko so zdravi in ko še nimajo dejavnikov tveganja za različne bolezni. Posebej pa so danes izpostavili Center za krepitev zdravja. Če poskrbimo za svoje zdravje, lahko odložimo bolezen. In to je zelo pomembno, sploh v današnjem času, ko vemo, da pojemo preveliko zdravil. Vodimo delavnice spoprijemanja s stresom, depresijo, anksioznimi motnjami, tehnike sproščanja. Cilj pa je seveda ohranitev pač duševnega ravnovesja. Za delavnicami ali sem fit lahko posamezniki preverijo svojo trenutno telesno pripravljenost. Potem pa imamo še delavnice, kot so Gibam se in pa Zdravo hujšanje. Prostore Centra za krepitev zdravja urejajo nad lekarno na 120 kvadratnih metrih. Objekt še ni dokončan, tako da se skušamo sedaj nekako gnesti v starih prostorih zdravstvenega doma, vendar pričakujemo, da bo otvoritev te nadgradnje v septembru mesecu letos. Za ureditev centra so pridobili evropska sredstva, projekt pa podpira tudi občina. Mi podpremo vse tisto, kar čutimo, da je koristno za naše občanke in občane. In to zdravje je gotovo eno od tistih vrednot, ki si ga vsi želimo. Takrat, ko ga pa ni, pa želimo čim prej dobiti dobro zdravstveno oskrbo in ozdraviti. In v Ivanškem zdravstvenem domu je oboje na vrhunski ravni, še dodaja. Ob gradnji hidroelektrarne Krško so načrtovali tudi gradnjo obvoznice Žadovinek. Prvi del obvoznice so odprli sočasno z elektrarno, drugi del pa so začeli z gradnjo mosta čez Savo in ga nadaljujejo s cestnim priključkom. Začetek druge faze je uradno obeležil minister za infrastrukturo Peter Gašperšič z današnjim obiskom gradbišča. Prvi del obvoznice z mostom pri elektrarni je dolg slaba 2 km in sega do glavnega Savskega mosta. Druga faza je pa ta preostali del obvoznice, ki pa se bo začel graditi z jutrišnjim dnem in bo po načrtih končan proti koncu leta 2019. Most pa bo predan prometu po načrtih že v spomladi 2019. Gre za obnovo dobrega kilometra Vrbinske ceste pri Vipapu, kar bo zaradi komunalnih vodov zahteven poseg. Sporedno se gradi tudi večnamenska pot. Potem imamo tukaj most, ki se priključuje že na zgrajeni del krožišča na visokovodnem nasipu. Most je dolg slabih 300 metrov. Sledimo tole krožišče, kjer smo danes in pa potem nadaljevanje, se pravi tako imenovane Žadovinske obvoznice v dolžini 1,2 km.
ki se konča na že obstoječem rondoju na glavni cesti. Druga faza ali južni del obvoznice je ocenjen na 14 milijonov evrov, od tega 8 milijonov prispeva Evropski sklad za regionalni razvoj. Za pločnike in javno razsvetljavo mora prispevati Krška občina, kar jo bo stalo 3 milijone evrov. Vendar je vredno, saj se bo mestno jedro prometno razbremenilo, pravi krški župan. Namreč te ulice, ki so zdaj državna cesta, bodo postale mestne ulice in lahko jih bomo urejali po svojih načrtih in po svoji volji. Pa tudi sicer, jaz mislim, da je dostopnost glede na veliko količino prometa, ki gre skozi Krško, je to velika pridobitev, ne samo za Krško, ampak tudi za širšo okolico in lahko rečem celo za to regijo. Skozi Krško se dnevno prepelje najmanj 8000 avtomobilov, od tega je 10% tovornega prometa, kažejo podatki iz leta 2016. Ta čas največjo naložbo v Šmarješki občini, drugo fazo temeljite prenove državne ceste od Šmarjete do Šmarjeških Toplic pospešeno izvajajo. Pomisleki, da občina na manjšem odseku še ni pridobila soglasja lastnika zemljišč, ne držijo. Težav ni, zagotavlja tamkajšnja županja. Od lastnika zemljišč so že dobili notarsko overjeno prodajno pogodbo. Ker pač postopek pridobitve zemljišča v Sloveniji pač tak, da po podpisu pogodbe gre pogodba na GURS oziroma na vstenčas, če gre za prodajo kmetijskega zemljišča in šele potem po pač tem roku je možen podpis tako ožigosane, overjene pogodbe pri notarju. Vsa ostala potrebna zemljišča pa je občina pridobila že pred časom. In projekt bo končan tako, kot je po pogodbi, do konca septembra. Mi se nagibamo k temu, da bi ga zaključili izvajalci že do konca avgusta pred novim šolskim letom. Temeljita prenova državne ceste z izgradnjo kolesarske poti in pločnika ter ureditvijo javne razsvetljave in komunalne infrastrukture bo po pogodbi skupaj z davkom stala nekaj več kot 580 tisoč evrov. Cesto financira država, kolesarsko pot pol občina, pol država, samo pločnik pa javno razsvetljavo občina pa komunalno infrastrukturo. V skladu s pogodbo bo večino denarja za drugo fazo, to je slabih 420 tisoč evrov, prispevala država, občina pa dobrih 165 tisoč evrov. Za konec še k naši akciji Osebnost meseca, v kateri vsak mesec z vašo pomočjo izbiramo osebnost, ki je najbolj zaznamovala minulo dogajanje. Poglejmo, kdo so kandidati za osebnost maja. Prvi predlog je zgodovinar Janez Weiss, urednik zbornika Neumarkt Mötling Metlika, ki so ga javnosti predstavili maja. V zadnjem desetletju je sicer preživel nešteto ur v arhivih in odkril veliko novih zgodovinskih virov ter marsikaj novega in zanimivega v Beli krajini. Je avtor več pomembnih znanstvenih člankov, razstav in razprav ter avtor in urednik več zbornikov, ki govorijo o zgodovini Bele krajine. Drugo ime je Darko Anžiček. V sklopu tedna prostovoljstva je Slovenska filantropija v Krškem pripravila osrednjo proslavo, na kateri so se s priznanji javno zahvalili ljudem vseh generacij, ki delujejo v prid drugim. Naziv najprostovoljec v javni upravi je dobil Darko Anžiček, ki v Krški občinski upravi deluje na področju varovanja okolja, v drugih dejavnostih pa letno naredi vsaj 700 prostovoljnih ur. Tretji kandidat pa je idejni oče projekta Rastoča knjiga Janez Gabrielčič. V društvu Rastoča knjiga, ki je maja dopolnilo 18 let, vse skozi spodbujajo sožitje, strpnost, sodelovanje in medsebojno razumevanje. Projekt je iz skromnih začetkov prerasel vse slovensko gibanje, danes pa celo presega meje naše domovine. Povezuje namreč že 12 držav. Od vsega začetka je medijski podpornik projekta tudi naša televizija. Glas za svojega favorita lahko date do vključno srede 6. junija. Želimo vam prijeten konec tedna, ki bo prav poletno topel. S kakšno nevihto se bomo morda nekoliko ohladili. Nasvidenje.